Lep pozdrav na 4. dan teh duhovnih vaj na spletu. Sem Boštjan Jamnik, Salezijanec, in danes bi vam rad kakšno misel spregovoril o moji izkušnji Boga, kako me je Bog klical in kako jaz v tem trenutku, kaj me najbolj nagovarja pri sveti maši, Evharistiji. Najprej moram reči, da jaz nisem padel s konja, tako kot apostol Pavel, nisem izgodil kakšen poseben čudež in tako naprej. Ampak, ko sem tako gledal nazaj na moje življenje, se spomnim pa ene zadeve, ki je zame vedno bila skrivnost, in jaz vidim tukaj tudi neke vrste božje posredovanje. Ko sem se rodil, sem v teh kartotekah, v teh različnih izvidih večkrat prebiral, koliko nekih nepravilnosti je bilo, koliko stvari ni bilo, se ni dobro razvilo, kaj mi je vse manjkalo in tako naprej. Spomnim se, da so me starši skoraj vsakih nekaj mesecev morali voziti na preglede, ena bolezen mi je še ostala. Sem staršem hvaležen, da so si res vzeli čas, da so tako skrbeli zame. In po vseh tistih boleznih, vseh tistih, kar mi je manjkalo, po mojem bi mi mogli manjkati vsaj ene 2 roke in tako naprej, sem čisto okej. Ali pa vsaj jaz mislim, da sem okej. In zame je to nek čudež, da so se stvari tako uredile, da sem bolj ali manj zdrav. Da me je Bog hotel imeti tukaj. In da me je hotel imeti takega, kot sem. Sem hvaležen Bogu za zdravje, ni popolno, ampak jaz pravim, super je. Tako da to je prva stvar, izkušnja Boga, ki mi je dal neke stvari, tudi zdravje, kar ni čisto samoumevno. Ali pa saj glede na začetek mojega življenja ni čisto samoumevno. Druga stvar, ki bi jo izpostavil, je, Bog me je klical preko veselja, navdušenja. Odkar se spomnim, smo hodili z bratom in sestro k sveti maši, noben nas ni silil. Pol ure v eno smer peš, 3 do 4 na teden. Zelo lepo sem se počutil pri oltarju, rad ministriral, kasneje pel. Eno veselje do tega, da bi postal duhovnik. Se spomnim, da sem že v 6. razredu povedal vsem, da bom duhovnik, in seveda takrat so me zelo zafrkavali. Ampak to je bilo del mene. Potem eno veselje do svetega pisma, do tistega rdečega slikami, neštetokrat sem ga prebral. Pa veselje do molitve, spomnim se predvsem v Želimljah, do te skupne molitve rožnega venca. Potem kasneje veselje do dela z mladimi, veselje do tega, da bi jim prinašal Kristusa in tako naprej. Veselje, da sem preprosto z njim, in še marsikaj bi lahko naštel. To je druga stvar, se pravi, preko veselja me je Bog klical k sebi. In tretja stvar, odnos do Evharistije. Lahko bi rekel, da se vedno znova čudim tej božji norosti ali pa temu božjemu zaupanju. Bog, ki se nam daje v roke. Ko primem tisto hostijo, ko rečem, to je moje telo, to je moja kri, si rečem, pa kdo sem jaz? A sem jaz res vreden, da ta košček kruha, to vino postane po mojih rokah tvoje telo in tvoja kri? In tako kot se Bog daje meni, tako sem jaz poklican, da dajem tega Boga naprej. To je zame nekaj najbolj čudovitega in največja skrivnost. In tukaj čutim jaz eno veliko odgovornost. Se vedno zavedam, da sem le služabnik, nevredni služabnik, lahko rečemo nevredni hlapec, ki izpolnjuje Gospodovo voljo. In upam, da je bom vsaj majčkeno izpolnil tako, kot si je Bog to začrtal oziroma si želi. Tako nekaj misli z moje strani. Sedaj pa bom predal besedo še Barbari Kastelec in Nejcu Kastelic. To niste brat in sestra, ampak imate veliko dobrega, veliko lepega za povedati. Tako, srečno in lep dan želim. Živjo, sem Barbara Kastelec, po poklicu novinarka, mama 4 otrok.
Rada bi vam na kratko povedala mojo zgodbo, zakaj sem jaz začela močneje, bolj intenzivno verovati, kje se je zgodil tisti preskok. Pisala vam bom eno sceno iz študentskega življenja, in sicer študirala sem na fakulteti za družbene vede, novinarstvo in sociologijo, in potem sem takole junija, enkrat je bilo, sem se celo noč nalivala s kavo in zjutraj šla na izpit angleščine, in po izpitu sem se z avtom peljala domov. Bila sem sama v avtu in sem vozila in postala sem zelo zaspana. Začelo se mi je strašno dremati. Vozila sem na eno oko, pa na drugo oko, pa dajala muziko na glas in potihem. In potem sem že razmišljala, kaj čem zdaj jaz ustaviti, ker pa malo zadremati ali kaj naj naredim. Potem sem tako nekako navznoter začela moliti, pa sama ne vem, kako je do tega prišlo. Ampak molila sem veroizpoved, tudi to sem redko molila, ampak takrat sem kar začela. In ko sem prišla do besede verujem v Svetega Duha, Gospoda, ki oživlja, se je zgodil en tak nenavaden preobrat. Doživela sem eno tako veliko svežino, popolno budnost, popoln kisik, tako v telesu, en tak, kaj pa zdaj to? Sama sem bila tako iz sebe in v moči te osvežitve sem prišla do doma, sem doma pokleknila k Mariji, doma smo imeli eno tako plastično lurško vodico z Marijo in tam sem prišla in pokleknila in mama me je gledala čuden, kaj se z mano dogaja, nič nisem hotela kaj dosti govoriti. In če danes pomislim na ta dogodek, me zelo spominja na eno kitico iz ene nove, take bolj sodobne duhovne pesmi, in sicer Pridi kot svež vihar. Naj tvoja moč prevzame nas. In to se je tudi meni zgodilo. Nekako se mi je življenje do takrat, kot sem ga živela, sem postala malo eno distanco, malo kritična sem postala do svojega načina. To žuranje, a so ti odnosi, to, kar sem živela, res v redu, je to na mestu. In sem tudi spoznala, da moram en odnos prekiniti s tedanjim fantom, ki sem ga imela. Seveda mu nisem jutri rekla, ampak čez čas sem že zmogla toliko energije, da čez nekaj časa, da sem tisto razmerje končala. To je bila ena taka pomembna točka v mojem življenju. Poleg tega sem se pa, ne vem, s to izkušnjo sem videla, da je Bog odgovarja na mojo molitev, da je nekdo na drugi strani teh molitev, da so te obrazci resnični, da imajo moč, da se nekaj zgodi, če ti izgovarjaš to in če verjameš, da Bog je. In tako sem začela iskati, kaj je Božja volja zame in mu slediti. Vem, da sem začela tako kar nekako po notranjem nagibu pisati svoj dnevnik. In ko sem zapisovala ta svoja, ne vem, razmišljanja ali pa tudi svoje stvari dnevne, ki so se mi tako dogajale, sem dostikrat čutila, da je Bog z mano. Pa tudi tako v življenju sem začela čutiti, da vodi moje korake in da če sem pozorna in če se navnoter vprašam, če vprašam Boga, kaj naj zdaj naredim, da mi odgovori po ljudeh ali pa tudi jaz znotraj vem, kaj je dobro in kaj je prav. Nekako sem se začela na ta notranji glas bolj upirati. Živijo, sem Nejc Kastelic. Vprašanje je, kje se me je Bog dotaknil. Mislim, da ga moram najprej sebi spremeniti in se vprašati, kje sem jaz dojel, da se me je Bog dotaknil. Ja, sem moški in sem poročen in ve punce in žena točno veste, da na moža grem ne smete govoriti med vrsticami, ampak direkt. In mislim, da je nekaj podobnega tudi s temi božjimi dotiki. Če niso močni, če niso direktni,
pa grejo mimo, jih ne dojamemo. Bog se me najprej dotaknil prek stare mame. Žal že pokojne, ona mi je veliko govorila o njem in predvsem živela ga je. In to sem dojel in to se me je dotaknilo. Takih dotikov je bilo v življenju cel kup, če pogledam nazaj. Morda en tak res močan nazadnje, ki je bil, je bila sama poroka. Ampak sam je pa skupno, da sem se takrat malo ustavil, umiril in pustil Bogu, da deluje, samo to. In zato mi je tudi Sveta Maša tako všeč. Ne zdaj toliko prek ekranov, ker se težje izberem, ampak ker se lahko tam umirim, ustavim, sploh če prijem malo prej, ves tisti tok misli se malo upočasni, pa počas tako pomožko, da kakšen predalj zaprem, pa ga pustim tam. In takrat morda je to 5 do 10 minut na Mašo, Bogu pustim, da pač on govori, ne rata mi veliko več. No pa se pa spet zmedem in spet film pred očmi od tega, kar se mi dogaja drugače. Ampak se mi ne zdi to nič kaj tako. Verjetno se to nam vsem dogaja, ampak to je moja molitev, tam spuščam Boga noter v to. Imel sem obdobja, ki je bila Maša praktično vsakodnevno pri meni. In to te spremeni, ker takrat je fizičen dotik in mene do Boga, in Boga mene po obhajilo. To te spremeni. Čutim pa te dotike predvsem, ko se umirim, ko se ustavim in pomislim malo na svojo preteklost, na svojo sedanjost in takrat jih dojamem veliko. Zdaj se me verjetno Bog dotika na 1000 načinov, pa jih ne dojamem 5%, ni postne, ampak tako je. Bog že ve, kje in kako močno se me more dotakniti. In evo, naj se me in naj se tudi tebe tam gor na ekranu.